Vas zanima nakup akustične kitare? Jaz sem Nate iz Music Maxa in danes vam lahko eno predstavim. To je Jetova kitara. Jet izdelujejo po vsem svetu. Največ teh izdelkov pa pride iz Indonezije. Kitara, ki pride iz Indonezije, izpolnjuje vse mednarodne standardne izdelave inštrumentov. Se pravi, tukaj imamo dreadnought kitaro. Dreadnought oblika kitare, to so prve akustične kitare, ki so jih začeli delati. V Ameriki seveda. Se pravi, kitara je, fronta je iz smreke, ostali del inštrumenta je narejen iz mahagonija. Prav tako je narejen iz mahagonija tudi vrat. Ubiralka na tej kitari pa je iz, merbaua. To je les, ki ga odlikuje izredna trdnost. Kitara je, v open pore izvedbi. Open pore izvedba, to je trend, ki je zadnje čase zelo, zelo aktualen. Se pravi, zaradi open pora je kitara lažja, bolj odprt sound ima, bolj odzivna je na vaš dotik in še lepa je. Kitaro je možno dobiti v več variantih, se pravi, nature, črna, sunburst. Vse te tri variante je možno dobiti tudi s predojačevalcem, se pravi, elektrificirano. Elektrifikacija ima tristezni, equalizer s tunerjem. Kitara je primerna za več vrst igranja, na primer fingerpicking. Strumming, to je po slovensko spremljava. Tudi solaže. Če bi kitaro imeli radi doma, lahko več informacij tudi dobite na naši internetni strani www.musicmax.si.